Hej, tukaj je Sabina in tokrat bomo skupaj zasajali paradižnik. Da kaj treba biti pozoren in kako ga zasadimo, si pa poglejte v videu. Paradižnik na prosto sadimo po 15. maju, po treh ledenih možeh. A mogoče veste, kateri možje so to. Na gredo zasaja mešane posevke, kar pomeni, da poleg paradižnika na gredi raste ob strani še kakšna blitva, ali bazilika, zato ker je tako bolj greda polna in izkoriščena. Paradižnik ima rad zaščito, ali je to rastlinjak, ali je to mogoče balkon, ki je pokrit, ali nek nadstrešek, zato da je mal bolj zaščiten in da ni na direktnem dežju. Za zasaditev paradižnika potrebujemo nek prostor. Lahko je to greda, lahko je to posoda, zemljo, ki jo imamo recimo na balkonu, nekje, da bo paradižnik lahko imel dovolj prostora, da bo rasel. Če je vaša sadika še višja kot tale, jo seveda lahko takole opognete in posadite po strani. Ampak ni potrebe potem. Zato vseeno ali jo posadite pokončno ali pa takole leže. Jaz običajno dodajam sadikam takole gnojilo v takih briketkih. Mečkem zasujem, potem dodam sadiko. Poskrbimo, da se listi paradižnika ne bodo dotikali tal oziroma zemlje. Paradižnik ne mara, da ga polivamo po listih, zato te spodnje liste odstranam. Najraje vzamem jutino vrvico in paradižnik takole spodaj privežem. Meni je tak način privezovanja najbolj všeč, ker je najbolj preprost. Hkrati lahko paradižnik samo privežemo v spodaj pri peclju ali dodamo nek klin, nekaj, kar bomo zaborili v zemljo in na tist klin v bistvu privežemo vrvico. Na to pa paradižnik, ko raste, samo vpletamo v to vrvico in bo imel dovolj upore in dovolj prostora. Ko bo naša sadika rasla, bodo rasli tudi zalistniki in jaz jih čim prej odtrgam. To so te stranski odganki, ki delajo nove veje in da ne gre energija toliko v liste, v nove veje in da ni naš paradižnik tako širok, jaz te zalistnike obtrgavam že, ko so povsem majhni, taki, da ga lahko kar z nohtom odtrgam. In na tak način bo šla energija bolj v plod in ne toliko v rast listja in stebel. Ko boste zasajali paradižnik, pa seveda ne pozabite tudi za zasajanje kakšne bazilike zraven ali morda česa drugega, da na tak način izkoriste vsta prostor na gredi. Paradižnik ob zasaditvi obilno zalijem, nato pa ga zalivam na vsake toliko časa. Ne vsak dan, ne na vsake dva dni, ampak na kakšnih 7-10 dni, spet odvisno od temperatur, od vlage zemlje. Zato, da bo začel delati korenine spodaj in bo tam iskal vodo in ne na površju. Paradižnika ne zalivamo svežo hladno vodo, ampak naj bo to voda, ki smo jo že prej nalili v našo zalivalko ali jo imamo morda v sodu. Jaz pa v sodu dodam kar gabes in koprive in tako pripravim svoje gnojilo za paradižnik. Paradižnik je moja najljubša vrtnina in zato mu namenjam toliko ljubezni in energije. Če imate radi paradižnik, predlagam, da ga leto zasadite morda prvič ali pa tako kot običajno vsako leto. In če imate še kakšne napotke, bom vesela, če jih zapišete spodaj. Mi se pa spet gledamo naslednjič v Bolje za okolje. Čau, čau!